Pri sedenju so nekatere mišice v skrajšanem položaju, zato se ob dolgotrajnem sedenju njihova dolžina skrajša. To privede do sprememb v telesni drži in kasneje do bolečin. Poleg tega pa so nekatere mišice premalo obremenjene, zato jih je smiselno dodatno krepiti. V nadaljevanju vam bom prikazal vaje za razbremenitev obremenjenih delov in krepitev zanemarjenih mišic. Sklop vaj bo torej vseboval krepilne in raztezne vaje. Bistvo obeh pa je prekrvavitev tkiv in povrnitev osnovne dolžine. Zaradi različnih opravil moramo sedeti kar nekaj časa na dan, zato je smiselno, da sedimo s primerno tehniko, da ohranjamo funkcijo oziroma zdravje mišično-skeletnega sistema. Pri sedenju naj bosta obe stopali na tleh, kot v kolenu pa je naj ne bo manjši od 90 stopinj. Hrbtenica mora biti poravnana, brez zasukov v ledvenem, prsnem ali vratnem predelu.